Lep pozdrav, drago moje šmarje, hormonska neravnovesja, depresija, strahovi in anksioznost, težave z zobmi, kostmi, sluhom, ščitnico, neplodnost. Vse to so težave, ki po tradicionalni kitajski medicini nakazujejo na primankljaj ledvične energije. Seveda je kitajska medicina bistveno širši koncept. Mi izvajamo samo en majhen del, ker poskušamo z vajami, z nekimi masažnimi prijemi čim bolj dodajati oziroma nekako usklajevati to ledvično energijo v našem telesu. Pa kar začnemo po vseh teh segmentih. Najprej lepo ogrejemo naše dlani. In začnemo z, to sem že vam že pokazala, silno enostavna, ampak silno učinkovita tehnika, ki aktivira to našo ledvično energijo. Ja? Položimo dlani na ledvini del in začnemo z kroženjem toplih dlani nad ledvenem delom. In zopet pete malo bolj subtilno v telo, boste kar začutili, kako nekako iz tega ledvenega dela se začne najprej ogrevati ledveni del in potem počasi iz tega ledvenega dela se lepo začne ogrevati celotno telo. Ker poskušajte tudi malo bolj subtilno začutiti svoje telo. Ja? Ja, vse 36 krogov, doma si dajte to kar lepo privoščiti in lepo kar počasi lepo zakrožiti nad ledvenim delom. In pustite tople dlani nad ledvenim delom. In spustite. In sledi masaža ščitnice. Ja? Ščitnice, lepo, gremo tukaj, ščitnice in obščitnični žlez, kar fajn premasiramo in dodamo še masažo prstnice. Ja? Vemo, kar prstnico lepo masiramo od ključnic pa do žlička in kar fajn premasiramo oba dva ta dela. Ja, kar krožimo, če se kje začutite kot kako blokado, mogoče malo bolj zategnjeno ali bolečo strukturo, se v tem delu lahko tudi ustavite malo dlje časa. Ja. In kar to ponovimo kar nekajkrat. Ja. In potem lepo počasi, vedno lepo malo začutiti subtilno svoje telo, položimo tople dlani na ta predel. In na to sledijo še naše ledvičke na glavi, ušesa. Ja? Smo rekli, da je tudi težave s sluhom, morda tudi kak tinnitus, zvonjenje v ušesih. Je lahko tudi, lahko malo pomislimo na morebitni primankljaj te ledvične energije. In sledi masaža ušes. Ja? Gremo lepo, kar lepo se posvetimo in lepo premasiramo celotno ušesa. Masiramo in zopet začutimo, kako se prijetno začnejo ogrevati ušesa, kako toplota preplavi glavo in potem od tod potem celotno telo. Kar vzamete, doma si lahko vzamete še malo dlje časa in ponovno tople dlani položimo na ušesa. In naprej še sledi aktivacija spodnje veke. Vemo, da imajo ledvični bolniki, ja, če pogledamo obraz, ja, imajo šibko spodnjo veko oziroma se kar, kot da se nabira tekočina v tej spodnji veki. In zdaj bomo tudi z aktivacijo, krepitvijo spodnje veke nekako dodajamo ta ledvični potencijal na naše telo. Naredimo z sredincem in kazalčkom eno tako črko V in bomo naredili, ja, eno take kitajske oči. Sredinčka nasloni na notranji del spodnje veke in kazalčka na zunanji del spodnje veke. Ja. Zdaj, kaj položim lepo celotna prsta, da lepo objamem celotno veko. Zdaj pa za kazalčki rahlo V telo in navzven. In s tem ustvarim, ja, vides, ja, kitajskih oči. In zdaj bomo aktivirali spodnjo veko na način,
kakor da nam v oči sije, nas slepi sonce in poskušamo, ja, nekako pogledati bolj na ozko. S tem aktiviram spodnjo veko. Pa bomo to zložili z dihanjem, gremo k grudi in z izdihom nam naslepi sonce in aktiviramo spodnjo veko. In spustimo pa spet vdih in izdih. Še enkrat vdih in izdih. Še dve ponovite vdih in izdih. Še zadnjič vdih in izdih. In spustimo. Naredimo še dobre roke, ja, podgrejene dlani in naredimo še eno izjemno učinkovito, ampak izjemno enostavno ajurvedsko tehniko, ki se imenuje palming, ki jo zelo priporočam za ljudi, ki izvajajo mogoče neka drobna dela ali pa ljudi za računalniki, ker morajo malo oddahniti svoje oči. Ja, date tople dlani, lepo položite na oči. Ja. In to kar nekaj minut pustite, da se lepo oči spočijejo. In počasi sprostite. Kar še zaprtih oči, se v mislih nekako poskušate zaznati spremembo po današnji praksi v svojem telesu. Pojdite v mislih v ledveni del, v prsnico, v ščitnico, v ušesa in v spodnjo veko. In poskušajte zaznati spremembe v teh predelih. Poskušajte zaznati svoje počutje po današnji praksi. In samo počasi vdih vas prebudi, počasi odprete. To bi bilo za danes vse in se vidimo drugi petek.